Čisto vsi proizvajalci avtomobilov se danes trudijo, da bi imeli vsaj enega v ponudbi med takšnimi majhnimi SUV-ji ali crossoveri oziroma križanci po slovensko. Dačija, ki navadno caplja za ostalimi, je bila tokrat kar med prvimi in pred dvema letoma predstavila Dusterja. Odlično se je prijel, sploh svojo ugodno ceno, osnovni še vedno stane manj kot 10 tisoč evrov, osnovni štirikolesni pogonom pa 12 tisoč evrov. To je za konkurenco praktično nepredstavljivo, dokler ne pridemo do tega modela Duster Delsi, ki predstavlja sam vrh ponudbe in s popolno opremo stane kar 19 700 evrov. To je seveda še vedno odličen in robusten avtomobil, zelo dobro se pelje po slabih cestah, menjalnik je tako kratek, da ne rabite niti reduktorja, pa še izgleda prav kul.